pripravljeno na glavo. Naročila bom novo ploščico za navrata. Olga in Rado je rep, uslužbenca! To je gospod Rado. Ma, a nis rekla, da nam bo ona plačala elektriko? No, no, če recimo rečemo gospod, pomeni ti moški. Sam jaz sem slep, samo kad mi potlepa tista gospodinja. Ježiš Marija. Če jaz sem tista gospodinja, no? Prostite me, vendar no, no, noč ni misl slavna, res ni slab človek. Ma, lepo vas prosim, še pomislim nisem dobil, ko bil. To je pa super! No, no, vi sem uživite, kopr vas je volja. Odpivo vsebne se, takoj pridem nazaj. Kaj te, prosim, ah ti malo nopi govoriš. A naprasta tako ti in ti sa spetah naslopja, a nahvaleta, da je najboljš gospodinja v bloku. To pravno samo med sebo. Sa tudi jaz sem samo njemu povedal. Per moj duš, sinko, pred tavo se pa mar skaka gospodinjano v nas krije. Hvala, hvala. A bo ste smetano? Smetano? Imo trokem se! Tiesno, tiesno! Olga, mi se smetano, hvala se tiesno moj. Olga! Olga! Ma po hej kodiče, kako je rečila? Kako je rečila? Kako je rečila? Samo le, tudi jaz te moram nekaj priznati, veš. Kaj se ni nič takega, samo, ko bi rekel, sobo sem oddal ljubavi. Mojstru? Ja, mojstru posebne sobe. Psihijatričnemu. Hama pod najemnika se vzel. Le, Olga, od nečeg sem bil pa ja treba živjeti. Ma so, ne se neče strašno, jaz sem od danes odpobjen. Od danes sem še odpobjen. Dugo pa višla Duška, veš? Poročencom so srečo. Tu je treba proslaviti. Ma dobra sta dobra. Kadar vas skoja gledam, kako žarista sem še sama. Ma, a s tem besrečnem ljubotom sta vse vredila? Z ljubotom? A kaj pa ti mi je za ljubota? Olga, odkaj je prinesla alimente, veš? A ja, pa ti sta se veda telefonirala, zagotovila, da vse ima ječe v redu. O ljubotu pa še čorkala nis. Nekaj ti moram priznat. Nisem se držala tvojih navodi. Stopila sem čez prah te hiše. Ha, tako potle! Pa ja nisem osobna, mene! Neki je? Ne vem, neko strašno razočaranje je popadlo. A ja, očaj je možno na to! Da me še bo to tako reči! Olga, Olga! Odpri, Olga! Da bo je strašna! Eš, prepusti mene. Olga! Že več po 20 let smo prijatelice. Zato vsak naša prijateljstva zahtevam, da opreš v rad, da prideš ven. Da si povedal vse, kaj je treba. To pa že lahko narediš za mene, dej. Kaj ste?